Radio Slovenija in Zrcalo dneva. Ura je 22. Dober večer, z vami sem Ana Štraus. Volivci v Združenih državah izbirajo novega predsednika oziroma predsednico ter kongresnike predstavniškega doma in tretjino senatorjev. Raziskave javnega mnenja kažejo, da sta kandidata demokratov in republikancev Kamala Harris in Donald Trump zelo izenačena. Izid ameriških predsedniških volitev z nestrpnostjo pričakuje tudi v Evropski uniji. Politolog Klemen Balanč meni, da lahko v primeru zmage demokratske kandidatke pričakujemo podobno zunanjo politiko, kot jo je vodil Joe Biden. Medtem ko pa bo Trump zagotovo prinesel določene spremembe, kaj to pomeni za Slovenijo in Evropo v prvi vrsti, verjetno pomeni više izdatke za vojsko, za obrambo. Najprej bo verjetno stiskal roke evropskim voditeljem, da namenijo čim več sredstev za obrambo. Izraelski premier Benjamin Netanjahu je odstavil Joava Galanta z položaja obrambnega ministra. Za njegovega naslednika je imenoval Izraela Katza, ki je doslej vodil zunanje ministrstvo. Kot razlog za zamenjavo je Netanjahu navedel izgubo zaupanja v Galanta. Ta je na družabnem omrežju X v odzivu zapisal, da je varnost države Izrael bila in vedno bo misija njegovega življenja. Katz je medtem zagotovil, da si bo prizadeval za vrnitev talcev, ki jih še zadržuje palestinsko gibanje Hamas in za uničenje tako Hamasa kot libanonskega Hezbolaha. Poslanci SDS so vložili interpelacijo proti finančnemu ministru Klemnu Boštjančiču. Med drugim očitajo negospodarno ravnanje z javnimi sredstvi in protipravno zagotovitev proračunskih sredstev za nakup stavbe na Litijski v Ljubljani. S tem je po njihovem izgubil verodostojnost, ki jo potrebuje na funkciji varuha državnega denarja. Boštjančič očitke zavrača. Erika Štular. Ključni očitki o nevestnem delu službi, zavajanju javnosti, negospodarnem upravljanju in oškodovanju javnih financ ter zlorabi položaja so povezani z nakupom razvpite stavbe na Litijski cesti. Poslanec SDS Zvone Černač se sklicuje na ugotovitve računskega sodišča. Kar je tudi izpostavljal računsko sodišče, je minister dokazal, da ni deloval kot skrben in dober gospodar, kot varuh javnih financ. Celo več. Njegova ravnanja so vodila k nezakoniti porabi javnih sredstev za dvakrat plačano stavbo, v kateri nikoli ne bo sodišča. Izgubljeno zaupanje v delovanje ministra kot skrbnika javnih financ povezuje z njegovim podjetjem. Je bilo vrsto let davčni dolžnik nakazila v davčno oazo. Minister Klemen Boštjančič to slednje označuje kot obupan poskus osebne diskreditacije, očitke v zvezi z Litijsko pa zavrača kot preusmerjanje pozornosti s prevračanje dejstev in manipulacije. Veseli se razprave, je zapisal, znova bo pojasnil, da odgovornosti za nakup ne nosi niti on sam, niti ministrstvo, ki ga vodi. Vlada je potrdila spremembe zakona o znanstveno-raziskovalni in inovacijski dejavnosti. Dopolnitev omogoča financiranje sklepnih faz predkliničnega in kliničnega razvoja nekomercialnega zdravila za napredno zdravljenje redkih bolezni na področju pediatrije. Dopolnitev bo omogočila financiranje zdravila tudi za dečka Urbana, ki so mu diagnosticirali redko genetsko bolezen. Koalicija se je v odzivu na pravilnik o učinkoviti rabi energije, ki po novem letu prepoveduje vgradnjo električnih bojlerjev in nekaterih drugih grelnih naprav, zavzela za spremembe vsebine. V SD želijo razveljavitve spornega člena, za spremembo so tudi v Levici in Svobodi. Kot pravijo, je treba zaščititi socialno najšibkejše. Tudi z Ministrstva za naravne vire in prostor so sporočili, da je pravilnik neživljenjski, zato že preučujejo možnosti za njegovo prilagoditev. Sledi še pregled športnega dogajanja, ki ga je pripravil Luka Skarlovnik. Lahko noč. Večer je v znamenju četrtega kroga nogometne lige prvakov. V uvodni tekmi sta ponudili veliko zadetkov. PSV je s 4-0 premagal Girono, zagrebški Dinamo s 4-1 Slovan, potem ko je moštvo iz Bratislave, za katerega igra Slovenec Kenan Bajrić, povedlo že v 5. minuti. Na zelenici zdaj Šturm Tomija Horvata proti dortmundski Borusiji in Leipzig Benjamina Šeška proti škotskemu Celtiku. Šturm po polčasu z remijem, Leipzig z zaostankom 2-1. Najbolj zveneči obračuni večera
se odvijajo v Madridu, Liverpoolu in Lizboni. Na odmoro polčasu je Real odšel z zaostankom 2-1 proti Milanu, Liverpool brez golov proti Leverkusenu, Sporting z izidom 1-1 proti Manchester Cityju. Obračun v Madridu sodi slovenski sodnik Slavko Vinčič, v Lizboni pa Ruben Amorim vodi zadnji domači obračun Sportinga pred selitvijo k Manchester Unitedu. Iz Olimpije so sporočili, da si je Pedro Lukas ob zmagi nad Celjem strgal križne kolenske vezi in bo za daljše obdobje odsoten z zelenic. Košarkarji Domžal so v četrtem krogu druge jadranske lige prišli že do četrte zmage, za točko z 69-68 so bili boljši od Skopja in si že zagotovili preboj med 8 najboljših. Po prvem polčasu je imel Helios dvomestno prednost, delni izid 13-0 Skopja na začetku drugega polčasa je poskrbel za napeto končnico, Kneževič je za Domžale 16 točkam dodal 7 skokov. Na zaključnem turnirju serije VTA v Rijadu je Čehinja Krejčikova po dveh nizih premagala Američanko Pegulo, v središču pozornosti pa danes obračun druge in tretje teniške igralke sveta. Coco Gauff je s 6-3 in 6-4 premagala Igo Świątek. Poljakinja je s porazom izgubila možnost, da se do konca leta vrne na vrh lestvice VTA, kjer bo ostala Belorusinja Arina Sabalenka. Na moškem zaključnem turnirju ne bo Novaka Džokoviča, izpustil ga bo zaradi poškodbe kolena. Na turnirju najboljše osmerice, tako prvič po več kot 20 letih ne bo nobenega od velike trojice, Djokovic, Federer, Nadal. Z namiznoteniškim loparjem se bo Darko Jorgič v drugem krogu mednarodnega turnirja svetovne serije v Frankfurtu pomeril z Japoncem Matsushito. Indija je mednarodnemu olimpijskemu komiteju naznanila željo po organizaciji poletnih olimpijskih iger leta 2036. Poslušali ste oddajo Zrcalo dneva. Pripravila in vodila jo je Ana Štraus, tonski mojster Matic Ferlan.